tokrat v občinskem informatorju. Mariborski mestni svet znova izglasoval odvzem ustanoviteljskih pravic županu v holdingu. Božični sejem na Muti s pevskimi nastopi in prihodom Božička. Veseli december na ploščadi pred bloki v Vuzenici. Zdrav življenjski slog v študentskih domovih Maribor. Božični koncert v športni dvorani Lenart navdušil. V Dupleku množica otrok pričakala Božička. Božično novoletni koncert učencev osnovne šole Dušana Flisa prižgimo čarobno luč. Župan Radelj ob Dravi zaželel občanom lepe praznike in srečno novo leto. Prav tako župan občine Starše. Lepo pozdravljeni. Tokrat začenjamo v Mariboru, kjer so na sinočni seji mestnega sveta mestne občine Maribor izglasovali odvzem ustanoviteljskih pravic županu v holdingu. Na podrobnosti pa si pogledajte v prispevku. Mestni svetniki mestne občine Maribor so včeraj glasovali o ustanoviteljskih pravicah župana v javnem holdingu. Pravno nobenega podjetja, posamičnega, niti samega holdinga. Ustanoviteljska pravica pa je bila sedaj očitno zelo dobro izkoriščena, ker je holding vam podal poročilo, na podlagi katerega bi se naj bi odločil, če grete v to ja ali ne naprej. In kljub temu, da ste doživeli neverjetno pozitivno poročilo, ste se odločili za kot ponavadi negativno smer. Vodja občinske službe za pravne zadeve je želel pojasniti, da zakon ne predvideva, da bi v ustanoviteljskih pravicah odločal mestni svet. Stojnosti tudi tako kot na državni ravni, tudi na lokalni ravni poznamo sistem delitve oblasti. Na lokalni ravni je to že od leta 1995 naprej, tako da bivšega sistema skupščinskega več ni, ko je bil na mesto župana smeli izvršne svete. In to pomeni, da tudi te pristojnosti med posameznimi organi morajo biti določene. Pristojnosti med županom in občinskim svetom ali mestnim svetom so določene bodi si zakonom, vkolikor pa ni zakonom, pa lahko takšno pristojnost samo dodeli še statut. Oglasili so se mestni svetniki. In seveda imamo bistven problem v tem, da je torej ta ista uprava trdila v letu 2020, da smo mi tisti, ki določamo, kdo je nadzornik, se nam je dala takrat gradivo predlog imenovanja članov nadzornega sveta, pa pustimo zdaj to. V vaši obrazložitvi, ki za zadržanje sklepa, ste se ukvarjali predvsem in zlasti s tem, da so vam kršene pravice kot ustanoviteljske pravice, se pravi, da župan izvršuje ustanoviteljske pravice. Preden greste na sodišče, vam pa še res predlagam, da preberete še zakon o gospodarskih javnih službah. Pojasnili so, da je to, kar počnejo, edino zakonito. KPK pravi, da poklicni župan ne sme biti član skupščine javnega podjetja, torej ne sme biti član, kaj šele, da je sam skupščina, če skupščina poleg ustanoviteljskih pravic izvaja tudi upravljavske pravice, kar je prej kolegica svetnica jasno povedala. Smo mestni svetniki, da rečem, izvolili ta prve nadzornike. Dejstvo je, da so se tam zgodili neki sklepi, ki so tudi zapisani v knjigi sklepov. In dejstvo je, da če župan trdi, da je to bilo narobe, potem ima resne težave. Ampak ok, kakorkoli, objaviti zadevo morate. Ko jo boste objavili, pa se lahko greste sodne bitke levo in desno, kot želite. Dejstvo pa je, da to morate storiti. Da holding ustvari Mariboru velike podražitve, pa meni Franc Kangler, ki je županom namenil nekaj besed. Misli, da ima vse v tem mestu prav, potem dajmo statut spremeniti pa mestni svet ukiniti. Če on misli, da mestnega sveta več ne potrebuje, ker je sam prepričan, da je holding eden najboljših podjetij in največji doprinos dobrega in pozitivnega v Mariboru, potem res ne potrebuje več mestnega sveta in nas. Spremembo odloka, s katero so znova izglasovali odvzem ustanoviteljskih pravic županov, je potrdilo 26 svetnikov. 9 jih je bilo proti. Večinsko so izglasovali tudi sklep, ki zavezuje mestno upravo, da svetnikom izplača izpadle sejnine. Sedaj pa na Muto, kjer so pričakali Božička pred občinsko stavbo in pripravili velik božični sejem. V bližini pa so peli Romana Krajnčan ter Saša in Lun Plazovnik. Sejem je bil dobro obiskan. Na Muti je bilo zelo pestro, veliko se je dogajalo na božičnem sejmu. Pogledam množica ljudi, dogodek, ki je privabil tako mlade, najmlajše, starejše in seveda veselo je na Muti.
Županja je pohvalila še turistično društvo, ki je skupaj z občino pripravilo sprejem in priklicalo Božička. Vse zahvale turističnemu društvu Muta, ki se tako neizmerno trudi z delom. Danes že od zgodnega jutra pripravljajo to prizorišče tukaj pred občinsko stavbo in velik poklon vsem članom, ki neumorno delajo in se trudijo za vse nas, da je dan takšen, ko je danes tukaj. Med vsemi ponudniki na božičnem sejmu so bili zagotovo opazni učenci in učenke osnovne šole Muta, ki so pokazali vse, kar so imeli na stojnicah. Imamo voščilnice, kekse, piškote, pa imamo tudi sveče. In... Nekaj rastline? Ja, pa risbe. To so interesne dejavnosti delali, pa še različni razredi so to delali. Mi smo delali svečnike, ko so tamle, tiste roče, ko so noti njih pa sveče. Pa delali smo tudi voščilnice, ki lahko pišejo znancem. Bolj smo se zazeli za voščilnice, ker smo jih na to ne 30 naredili, pa ful smo se zabavali med tem delom. Meni je ful všeč to, zaradi tega, ker smo skupaj, zanimivo je. Tako vidiš vse izdelke, kaj smo vse delali. Tu smo si razdelili v bistvu pol te mize, pa še tisto mizo imamo, torej v bistvu tri pare, pa povemo, pozdravimo, pa povemo, če bi kaj kupili, pa malo povemo ceno. Prostovoljne prispevke dejansko zbirate za vse to, zakaj? Zato, da ne bi, da eni, ki nimajo dovolj denarja, da bi lahko v šoli plačali kosilo pa vse, kar je treba na šolo. Ja, da mu revnem, da bodo imeli denar, da se lahko kupijo hrano pa pit. Pa ti je všeč takole, da ste se tako skupaj spravili sodelovati? Ja. Za sladke dobrote pa so poskrbeli taborniki iz rodu Bistrega potoka Muta. To je že dolgoletna tradicija, ki jo z rodom vsako leto obujamo in sicer, da na božičnem bazarju pečemo palačinke za vse. Ja, čisto si, pač, ko smo prišli, pač tako da pomagamo, tako da vse delamo, pečemo, mažemo. Svoje krasne izdelke pa so imeli na stojnicah tudi varovanci varstveno-delovnega centra Radlje ob Dravi. To delamo varovančimi, pa učiteljiče, pa tovariče. Delamo tudi na troju, pa čivamo na čtitke, pa na riče, pa mi čivamo. Vidim razne torbice, rutice, vse se najde, ne? Ja, to je reč, ja. Pa je težko narediti, pri čem ti najbolj uživaš od vsega tega? Najrajče delam čtitke. Pa šmijimo, če radi, imamo ljuko čmeka, najrajče delam čtitke, pa čivam, pa pometam. In ko je zapela Romana Krajnčan, se je marsikdo premaknil do prizorišča. Obkrožili so tudi Saša in Luna, domačina, ki sta zapela nekaj svojih pesmi. Prav vsi pa so se razveselili še prihoda Božička. Tudi letošnji veseli december v Vuzenici je poln dogajanjem, saj se na odru na ploščadi pri blokih v centru dogaja, prav tam pa imajo tudi božične seje. Na enem od večerov, ko je bilo na odru več nastopajočih, je bila tudi naša ekipa. Na drugi zaporedni soboti veselega decembra v Vuzenici se je dogajalo veliko. Številni društveniki, člani društev so se danes odzvali in pripravili ta čudovit popoldan ali že začetek večera, seveda pa številne stojnice, ki krasijo našo ploščad tukaj v Uzenici in s tem naredijo tudi pester december, ki je že tako ali tako pester kot december, še bolj pa popestrijo te današnje prireditve in vse prireditve, ki še sledijo do konca leta. Ponovno so poskrbeli za čisto vse generacije, ki so lahko uživale pod odrom in na ploščadi. Tako je, torej malo smeha, malo glasbe, malo humorja in smo ljudje tukaj v Uzenici lahko zadovoljni. Medtem, ko se je popoldne počasi prevesilo v večer, so se na odru menjavali nastopajoči. Smo zelo veseli, da se naša društva in pa seveda tudi glasbena šola odzovejo na naše povabilo in tukaj na odru, na praznični tržnici malo pokažejo to, kar ustvarjajo, kar se trudijo skozi leto. Tako da so z nami res danes humoristična sekcija kulturnega društva Vuzenica, plesna skupina plesno-rekreacijskega kluba Harmonija, ki pravkar nastopa. Potem še pridejo smaragdne oči. Na začetku so pa nam prepevali ženski pevski zbor društva upokojevcev Vuzenica.
z nami je tudi Lajnar Max, res polno dogajanja, stojnic, vsega, tako da je res pestro danes. Tako je tudi trobilni sestav glasbene šole Radlje ob Dravi poprijel za inštrumente in zaigral v vuzenici. Glasbeniki so kljub mrazu pokazali, kaj znajo. Tiska, ful braz, moj reči. Je pa fajn špilat, moj reči. To je tudi. Kaj je takole skupaj, ko se z generacijami, različnimi generacijami zaigrate nekaj tistega, kar se dejansko v šoli pa tudi prej učite? Je kar fajn, moj reči. Je kar uspešno. Ja, zelo fajn je bilo. Mogoče je bilo malo stresno samo. Je bilo pa fajn takole nastopati pred domačimi in ostalimi? Ja. Zadovoljni pa so bili tudi obiskovalci. Vse je bilo lepo. Malo so se pozabavali na začetku, ne, z starejšimi, kako včasih že kako stvar pozabimo. Ja, to je pa res. To smo že skoraj mi zravno. Tak da. Kaj pa plesne točke pa trobine? To je bilo lepo. Imam rada muziko. Moj sin tudi špila trobento. Normalno smo uživali, ne. To je nekaj najlepšega, kaj je lahko, da pride tole malo vsako leto, pa a ne. Drugo pa kaj ne povem. Da je malo sproščeno zdaj v Božiču, pred Božičem. Da se malo sprostiš, ja. Da ni vse tak napeto, ko je drugače. Fajn, da se nekaj dogaja, no. Se mi zdi prav. Danes ste si ogledali programa, ste kasneje prišli? Malo smo zamudili, ja. Kaj vam ste recimo ujeli, kako vam je bilo všeč? Za vse generacije vidim, da je bilo danes. Ne? Ja, fajn je bilo. Res je fajn. Všeč, no. Boste še prišli? Seveda, ja. Normalno, če se že potrudijo, da nekaj priredijo za nas, zakaj pa ne. Konec koncev je dobro videti, kaj se dogaja, tako nastopajočim, kot tudi tistim, ki iščejo, kam lahko gredo. No, v študentskih domovih Maribor se zavedajo pomena zdravega in aktivnega življenja, zato študentom ponujajo nešteto možnosti, aktivnosti in zabave. Poglejmo, kaj vse. V okviru obštudijskih dejavnosti se v študentskih domovih Maribor odvijajo raznolike aktivnosti. Promovirajo zdravo življenje, predvsem pa spodbujajo zdrav življenjski slog. V študentskih domovih Maribor sledimo strategiji Univerze v Mariboru, ki se je zastavila za leto 2021-2030, med katerim je tudi zdrav življenjski slog študentov. Posvečamo se fizičnemu in duševnemu zdravju. Zato študentom ponujamo različne možnosti obštudijske dejavnosti. V vseh naseljih so recimo fitnessi, na Gosposvetski imamo fitness na prostem, ene izmed največjih. Imamo tudi nogometno igrišče, košarkaško igrišče. V naseljih so na voljo številne sobe, tudi za likovno in glasbeno dejavnost. Prav tako si lahko organizirajo svoje zabave. V teh dneh so organizirali božičkovanje. Jem predvsem temu, da pač študenti lahko pokažejo, kako so ukrasili svoje skupne prostore, svoje apartmaje, svoje sobe, da se pač potem to tudi objavi. In potem zmagovalci, tisti, ki imajo najlepše okrašeno, dobijo neke nagrade, glasujejo pa seveda z lajki na Facebook objavah. Nekaj posebnega za vsakega študenta. V tom času se mi fajn sprostimo, se družimo, smo kakaj ena velika familija, pa se imamo radi, pa fajn se imamo. To je le eden izmed projektov, ki ga izvajajo. Zagotovo lahko vsak najde aktivnost zase, od športa do kulture. V študentskih domovih pa si želijo, da domovi niso le prebivališče. Da je to prostor, kjer se študenti počutijo sproščeno, kjer se lahko družijo, pravkar poteka tudi v sklopu projekta Zdrav življenjski slog vadba joge, ki je seveda za stanovalce povsem brezplačna. In obiskali smo jih ravno pri izvajanju joge. Ja, joga je zihar ena izmed bolj sprostitvenih dejavnosti, kar je ful pomembno, ker je študij lahko včasih zelo stresen, sploh pred izpitnimi obdobji oziroma pred kakršnimi koli temi nalogami, ki jih moramo delati. Tako da v študentskem domu 6 na Gosposvetski v učilnici poteka joga vsako sredo ob 5. In je v bistvu zelo dobro obiskana, tako da tudi načrtujemo, da bo v prihodnjem letu se v bistvu to nadaljevalo. Takšna druženja pa so tudi odlična priložnost za navezovanje novih stikov in prijateljstev. V Lenartu pa so obiskovalce v športni dvorani navdušili z izjemnim božičnim koncertom, ki so ga pripravili v slovensko-goriškem pihalnem orkestru KD-mol Lenart. Podrobnosti pa v prispevku. Čudovit koncert slovensko-goriškega pihalnega orkestra KD-mol Lenart je privabil množico. Moram priznati, da na začetku je bilo malo metuljčko v trebuhi glede tega, kako bo izpadlo, ampak stoječe ovacije, aplauzi, super, res, ni besed.
Repertoar pesmi je bil premišljeno izbran, saj je zajemal nekaj klasičnih skladb, ki so oživile spomine na pretekla desetletja. Repertoar, zato se lahko zahvalimo Janiju, torej dirigentu, ki je izbral nekaj svežega, novega, mladostniškega. En del je bil seveda, kot smo slišali, 80-ta Levi kralj, drugi del pa je bil božični del, tako da mislim, da smo to super spelali, kaj se tiče samega izbire repertoarja, da tudi publika sliši nekaj novega. Tokratna posebnost je bila v gostovanju vokalne skupine Kantare, ki je s svojim pevskim nastopom še dodatno obogatila večer. Odlični nastop, ko pride publika zaradi glasbe, takrat se pozna, da sodeluje s tabo, da lahko z njimi sodeluješ, lahko jih, kak naj rečem, nasereš, lahko se tako izrazim, da narediva prav vse, kaj hočeš in je resno fajn užitek na odru biti pred tako publiko. Vsi glasbeniki v orkestru so bili fantastični, mi smo se res imeli prav fajn ono, od začetka do konca, vse naše pesme pa tudi njihove. V tem času ogromno nastopajo. Mi kar dosti v bistvu nastopamo, že zdaj zadnjih par let kot skupina, tako da dosti po koncertih, pa potem seveda 24-25 iz družino. To pa če le možno grem nekam na topo, ker nimam rad zime, tako da to je bolj moje delo. Zdaj, ko sem v nastopi, pridem nazaj, pa spet grem, tak nekak. Obiskovalci so na nastopu več kot uživali. Fantastično, fantastično. Zelo smo uživali. Veseli smo, da vsako leto lahko pridemo ponovno poslušati, ponosni smo na njih in večkrat še si želimo to. Zelo lepo pripravili, super, super. Hodite tradicionalno vsako leto? Vsako leto, pa ne samo v Lenart, tudi Apače, Sladke, Vršentil, kjerkoli je taki koncert. Fantastičen, uživali smo uro pa pol. Koncert je bil odličen, tako da samo najboljši ptise. Užival pa je tudi sam linarški župan. Moram se res zahvaliti naši godbi, da je ponovno pripravila tak veličasten koncert v teh božično-novoletnih praznikih, seveda z novim dirigentom. Vesel sem pa tudi, da so vsi dosedanji dirigenti, ki so dirigirali temu orkestru, bili nocoj prisotni. In v občini se trudijo, da občanom v teh časih čim več ponudijo. Vikendi, torej petek in soboto, je vedno na osrednjem trgu ponudba domačih dobrot, vinogradniki in tudi ostala društva se predstavijo in pokažejo. Seveda je pa vedno poskrbljeno za najmlajše in seveda tudi potem glasba do 9 zvečer, včasih se tudi malo zavleče. Meni, da ti dogodki veliko pomenijo vsem in to so odzivi tudi dokazali. Sedaj pa v Duplek, kjer je minulo soboto občino in njihove najmlajše obiskal Božiček. Prinesel je veliko daril, saj se ve, da je v Dupleku doma veliko pridnih otrok, več pa v prispevku. Ob prihodu Božička je bil kraj okrašen, da je izgledal kot prava božična vas, kar je še dodatno okrepilo občutek praznične čarobnosti. Na vsakem koraku so se slišali smeh, veselje in radovedni šepet otrok, ki so nestrpno pričakovali trenutek, ko bodo lahko srečali dobrega moža. Saj vidite, koliko jih je in sami pridni so dobili vabila, tako da ja, pridni so pridni. Kaj pa vzdušje, ki so ga pripravili? Kaj pravite na vse tole? Ja, lepo, prav tak, kot bi rekel, Božičkova dežela, lepo, kar doma se počutim. Se spodobi. Otrokom so se prižgale iskrice v očih, ko so prišli na vrsto za obdarovanje in fotografiranje z Božičkom. Božiča! Kaj pa je prinesel? Darila. Za kakšne otroke Božiček prinese darila? Za poredne? Za pridne. Kak pa si ti priden čez leto? Kaj počneš? Pospravljam. Kaj vse pospravljaš? Avtke. Kaj še? Pa mizo se malo pospravil. Otroci so se zbrali pred športno dvorano, kjer je dobri mož pričakal mlade obiskovalce s širokim nasmehom na obrazu. Njegova prisotnost je takoj pričarala iskrice v očeh najmlajših, ki so bili navdušeni nad njegovim prihodom. Obdarovanje se je začelo in vsak otrok je s pričakovanjem prejel svoje darilo iz Božičkovih rok. Darila. Za kakšne otroke? Za vse? Samo za pridne. Ti si Božičku že napisala kakšno pismo? Ja. Kaj pa si želiš?
nohte pa končka. Njihovi obrazi so žareli od radosti, medtem ko so sramežljivo stopali k dobremu možu, ki je prisluhnil njihovim željam in jih obdaril. Starši pa so z veseljem opazovali ta nepozabni trenutek, ko so se uresničile otroške sanje in pričakovanja. Da mi prijemo do naše šole in se bomo potem slikali z njimi in dobili darila. Eda, vsi ali samo pridni otroci? Mislim, da vsi, ker Božiček ne dela takih razlik. Ampak verjetno sta čez leto pridna, ne? Ja. Kaj na primer vse počneta, da lahko rečeta, da ste Smo pridni v šoli, opravljamo domače naloge. Si šilimo barvico, na primer. Pomagamo doma, pa v šoli. O prihodu Božička je presenečenje še povečal simpatičen škrat, ki je spremljal dobrega moža in svojo nagajivo naravo dodal piko na i pravličnem doživetju za otroke v Dupleku. Tele otroci so nezahtevni, tako kot cela leta. Kar jim daš, to imajo. Danes delamo posebej za njih meče, kot vidite. Imamo tudi srčke, že malenkost naprej pripravljene. In pa rožice. Malo smo že naprej naredili na nizke temperature, se pripravili tak, da dosti otrok imate v tele občine, treba to zrihtati 1, 2, 3. Obisk Božička v Dupleku je tako postal nepozaben dogodek, ki je ostal vtisnjen spomino otrok in njihovih staršev. Ta čarobni dan je še enkrat več potrdil, da so prazniki čas, ko se srca odpro in ko se skozi preproste geste ustvarijo neprecenljivi trenutki sreče in topline. Osnovna šola Dušana Flisa iz Hoč pa je pripravila tradicionalni božično-novoletni koncert učencev Prižgimo čarobno luč. Na koncertu so zapeli in zaigrali učenci in učenke te šole ter razveselili svoje starše. Ravnatelj osnovne šole Dušana Flisa Hoče je pred božično-novoletnim koncertom učencev poudaril, da ohranjajo tradicije koncertov še naprej. Danes bo seveda nekaj enkratnega v zasedbi naših učencev in mentoric, ko pripravljamo sprehod v posebni čarobni dan, v čarobno vas naših otrok in verjamem, da bodo srca naših staršev, dedkov, babic ponovno polna nekih lepih, prijetnih občutkov v tem predprazničnem času. Povedal je, da si veliko otrok želi sodelovati in imajo tudi ideje, kaj bi peli in plesali. Dejansko moramo kar nekako izbirati med točkami, da nismo preobsežni, saj želimo spraviti v nek normalen čas, recimo 1 ure, in seveda v tem času pač otroci pokažejo to, kar znajo, ne samo kaj se naučijo v šoli, ampak tudi v njihovih drugih dejavnostih, kjer so zelo aktivni in lahko rečem tudi uspešni. Petošolec Taj je nastopil večkrat, zaplesal je skupaj s plesnim krožkom in zapel v pevskem zboru. Vsaki ponedeljek smo se zjutraj zbrali, pa smo zapeli pesmi, smo zvodili, med odmori pa smo plesali. Kaj je bilo težko se naučiti? Ja, bilo je na začetku težko, samo je vedno bolj lažje postajalo. Kaj ti pa pomeni, recimo, da takole skupaj nastopate, da tudi starši vidijo in ostali sošolci, sošolke? To mi veliko pomeni, saj vsi vidijo, kako se trudimo. V drugih skupinah pa je zaplesalo še več deklic. Manca je tako zaplesala v show dancu, ki je drugačen od drugih vrst plesa. Razlikuje se potem, da ima zgodbo, pa bolj pop kot divje je. Nola in Lana pa sta plesali nekaj drugega. Odlično so bile vaje. Plešamo pa na... kako je nastop? Plešamo na... Tako bolj zabavno ali bolj mirno? Ja, zelo zabavno. Pač hitro je. Pa ti rada plešeš? Ja. Se postavili zvezdico in smo se razporedili. In smo se postavili v kitaro. Kaj pa ti je recimo všeč takle danes, da boš nastopala pred vse, oziroma da te vsi skupaj nastopali pred ljudmi? Običajno mi je vse všeč. Da s temi prireditvami naredijo krasen začetek prazničnih dni, je poudarila organizatorka prireditve. Letos je že drugo leto, ko sodelujemo z vrtcem, kar se tiče priprave scene in si pomagamo. In letošnja skupna tema je bila otroci iz čarobne vasi. Tako bomo tudi mi, obiskovalce, danes povabili, da se nam pridružijo. In 3 točke bo prispevala šolska skupina Violet, ki pa nastopa med drugim tudi že po televiziji. Na odru pa se je pravzaprav zvrstilo res veliko otrok.
otroških pevskih zborov je kar nekaj, torej je Cici zbor, to so te, ta najmlajši, potem je otroški pevski zbor iz Reke in pa mladinski pevski zbor. Kot rečeno, dan prej pa so nastopili tudi otroci iz vrtca in tudi oni svojim staršem in drugim pokazali, kaj so se naučili. Za konec pa še k prazničnim voščilom županov. Vse dobro je o praznikih in prihajajočem se novem letu zaželel župan občine Radlje ob Dravi Alen Bukovnik. V teh decembrskih dnevih adventa, ko počasi vlečemo črto pod leto 2023, ga lahko ocenimo kot leto, ki je pred nas postavilo nove preizkušnje in nove izzive. Bili smo soočeni z pomankanjem prihodkov na občinskem proračunu zaradi zmanjšanja strani Republike Slovenije in koncesije na reki Dravi. Bili smo soočeni z izzivi, ki jih je pred nas postavila narava, z ujmami, ampak vseeno in kljub vsemu smo se potrudili poiskati tisto najboljše in izvleči tisto najbolj kvalitetno. Verjamem, da nam je v letošnjem letu uspelo uresničiti velik del ciljev, ki smo si jih zastavili. Hvaležni smo za to, da ste nam vse skozi stali ob strani, spoštovane občanke in občani, in verjamem, da bo tako tudi v prihodnje. Veselimo se novega obdobja, novega leta, leta, ki prinaša ponovno veliko dela, veliko zadovoljstva, veliko, verjamem, uspehov in verjamem skupnega in tvornega sodelovanja. Zato vam v tem času Božiča želim lepe, mirne, prijetne, blagoslovljene božične praznike in srečno, zdravo, veselo in vsega tistega, kar si najbolj želite, polno leto 2024. Srečno! Prav tako je lepe želje izrekel župan občine staršem Stanko Grajfoner. Spoštovani občanke in občani, v teh prazničnih dneh, ko nas obdaja čarobnost Božiča in novega leta, vam iz srca želim vse najlepše. Naj bo ta božično novoletni čas napolnjen z ljubeznjo, toplino in srečo. V leto, ki se poslavlja, smo skupaj dosegli veliko. Občina starše raste in se razvija. Skupaj so ustvarjamo prijetno življenjsko okolje, ki nam omogoča kakovostno bivanje. V prihajajočem letu si želim, da bi bili naši odnosi še močnejši, naše sodelovanje pa še boljše. Skupaj lahko gradimo boljšo prihodnost za vse nas. Ob teh prazničnih dneh ne pozabimo na tiste, ki potrebujejo našo pomoč in pozornost. Bodimo podpora drug drugemu, delimo radost prazničnega časa. Želim vam vesel Božič in uspešno novo leto. Naj bo polno radosti, zdravja, uspehov in osebnega zadovoljstva. To je za danes v oddaji Občinski informator vse. Poglejmo pa še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Jutri, 23. decembra, bo ob 18. osrednja slovesnost ob dnevu samostojnosti in enotnosti v kulturni dvorani KPC Majšperk. V ponedeljek, 25. decembra, pa planinsko društvo Donačka gora Stoperce prireja nočni pohod na Donačko goro z začetkom ter ciljem pred domom krajanov. Začne se ob 17. Seveda aktualno dogaja in spremljate tudi na naših portalih lokalec.si in emberreport.si. Sicer pa vam želim, da te božične praznike oziroma Božič preživite v miru in v duhu družine in najdražjih. Nasvidenje.